Verjetno ste že slišali, da služim preko Amazona. In rad bi vam brezplačno pokazal, kako ta posel meni vzame praktično manj kot 1 uro dela na teden in zaslužim več kot 500 000 € prihodka vsako leto. Teh izdelkov sploh ne vidim, Amazon za mene pakira, skladišči izdelke, kupim enostavne izdelke preko Alibabe in jih draže prodam na ameriškem Amazonu. Kliknite spodaj, čaka vas res popolnoma brezplačni spletni seminar, dobili boste celotni posnetek predavanja in res koristne informacije, ki jih lahko takoj izkoristite za večji spletni zaslužek.